Dober večer. Danes imam zelo zanimivo temo. Kako hrano, ki jo pojemo, spremeniti v zdravo hrano. Vemo, da se hranimo ne samo z vidno hrano, hranimo se tudi z vodo, z zrakom, z mislimi, tudi čustva nas hranijo. Hrani pa nas tudi seveda ljubezen, ki je prva alineja 9. člena Društva za srečno življenje Belis. Če hočemo biti zdravi, moramo uživati vso hrano, blagoslovljeno. Kako jo blagoslavljati? Če smo sredi neurja, sredi prepira, sredi vojne. Kako? Zelo preprosto. Imamo roke, pridne roke, svete roke, ljubeče roke. In te roke so tiste, ki lahko hrano izboljšajo, pozdravijo ali pa jo tudi na en način uničijo, prekovnejo, bi rekli po domače. Zato so naše roke izredno pomembne, da karkoli delamo s svojimi rokami, posebno ko kuhamo, da kuhamo res z ljubeznijo in da vnašamo v hrano tudi to nevidno energijo, to nevidno frekvenco, ki je najboljša začimba za našo hrano. Sami dobro veste, kako se večkrat reče, domača potica, kako je dobra, ali domači kruh, kako je dober. Zakaj? Zato, ker ga je oseba delala z ljubeznijo. In tista ljubezen je skrita tudi v kruhu, v hrani. Leta 1989 sem imela kar nekaj vikend seminarjev z naslovom Z brezpogojno ljubeznijo in z naravo do popolnega življenja. In resnično smo vsi doživljali čudež okusov. Ampak ta čudež okusov je bil predvsem zato, ker smo bili fokusirani na brezpogojno ljubezen, s katero smo pripravljali hrano, katero smo kasneje blagoslovili in jo z ljubeznijo in v miru tudi pojedli. Zato ni modro, da se usedemo k mizi, ker so ljudje mogoče še nervozni, mogoče nezadovoljni s politiko, z WHO-jem ali z sosedom, ali pa tudi s hrano oziroma s ceno, katero je bilo treba plačati, da je ta hrana na mizi. In hrana, ki jo dajemo z ljubeznijo, je tista hrana, ki zdravi in je tudi zelo okusna. Verjetno ste že opazili, da včasih kakšni otroci so slabe volje in krožnik odrinejo in mamice, ki ne želimo metati hrane stran, želimo to hrano pojesti, ampak ta hrana ima popolnoma drugačen okus, kot tista hrana, ki si jo malo prej iz svojega krožnika pojedel. Ker hrano je potrebno tudi s hvaležnostjo sprejeti in hvaležnost je zelo visoka frekvenca. Zato je bolje, da ne jemo, kot da jemo slabe volje. Bolje je, da se odmaknemo od mize, ker se prepirata 2 ali 3. Bolje je, da ne jemo en dan, 2 dni, če smo bolani, ker potem hrana nima okusa. In ko se človek opomore, ko se spočije, naspi, ko v srcu odpusti vsem,
ki so ga mogoče prizadeli, ranili, je potem spet poln radosti, miru in ljubezni in svojo hrano lahko blagoslovi. Delali so en zanimiv poskus z 2 paradižnikoma. Enega so blagoslavljali z rokami in mu pošiljali ljubezen in svetlobo in ga dali na isti krožnik kot drugega, ki ga niso niti blagoslovili, niti obdali z svetlobo, niti z ljubeznijo. In poskus je bil zelo zanimiv. Po nekaj dnevih je en paradižnik popolnoma zgnil, je bil neužiten. In to tisti, ki smo ga ignorirali, ki mu nismo dali popolnoma nobene hvaležnosti, nobene ljubezni. A paradižnik, ki smo ga ljubili, ki smo ga imeli v rokah z ljubeznijo, ga blagoslovili svetlobo, je bil neverjetno okusen, čeprav navidezno tako posušen malo, vendar okusen. Tudi če se spomnite knjige Voda, vse o vodi od avtorja, Emoto, on je tudi delal velike raziskave prav z kristali vode. Vodo je zamrznil, vendar je predno je zamrznil vodo, je določeno vodo na en način vzpostavil kontakt ljubezni, hvaležnosti, drugo vodo pa dobesedno skregal in napisal celo na kozarce vojna, jeza, sovraštvo. In tista voda, ki je bila odmrznjena, ki je bila z ljubeznijo obdana in blagoslovljena, imela čudovite kristale. Medtem ko voda, ki je bila v kozarcu, katerega se je na en način preklelo, celo grde besede so bile na kozarcu napisane, sovražim te, vojna, so bili kristali zelo, zelo neuravnovešeni, neharmonični, s čudnimi oblikami, tako da voda resnično sprejema iz okolja energijo, frekvenco, ali frekvenco ljubezni, ali frekvenco sovraštva. Zato se ne smemo čuditi, zakaj je trenutno v svetu toliko gorja. Ker ljudje se jezijo, sodijo, imajo skrbi, strahove in strah. Našo vodo, ki je v telesu, ker jo imamo več kot 80% vode v telesu, to vodo na en način svojo frekvenco jeze ali ljubezni lahko se pozdravi, ali pa se lahko tudi, kot se temu reče, prekovne. Zato je zelo modro, da hrano, ki jo dobimo na svoj krožnik ali ki jo pripravljamo, resnično blagoslavljamo in da kuhamo samo takrat, ko smo mi, ki kuhamo v miru, v ljubezni, v radosti. In hrana se lahko pozdravi, tudi če je bila v narekovaju zastrupljena z našo ljubeznijo, lahko pa hrana, ki je čudovita, zdrava, pa jo lahko z našo jezo in z našim odnosom in z našo nervozo tudi na en način pokvarimo in ni okusna. Dragi člani Društva za srečno življenje Belis, bodimo ljubezen tudi, ko jemo, in bodimo ljubezen tudi tedaj, ko je okoli nas neurje, ko so okoli nas nervozni ljudje, ko so okoli nas ljudje,
ki so mogoče bolani. Včeraj sem prebrala en zelo zanimiv dopis zdravnice, ki je delala poskus. In delala je poskus na krvi cepljenih in na krvi necepljenih. In prišla je do zanimivega spoznanja, ki je tudi mene malo pretresel. Ugotovila je, da če se nekdo, ki je necepljen, druži več kot 1,5 ure z osebo, ki je cepljena, da se na en način njena kri tudi začne zgoščevati. In je potrebno kar nekaj časa, da se potem ta kri očisti in ponovno vzpostavi ravnovesje. Zato je zelo pomembno, da tudi če smo v stiku z ljudmi, za katere vemo, da so cepljeni, da smo ali res brezpogojna ljubezen, ker od brezpogojne ljubezni se vse odbije, ali pa se ne družimo več kot 10-15 minut, zato da sebe zaščitimo. To je zanimiva ugotovitev zdravnice. In verjamem, da bo Mihael pripravil tudi ta članek v naslednjem tednu, ker je novejši in je dobro, da ga razumemo, zakaj se to dogaja. Ker v okolju, kjer je veliko ljubezni, zmaga vedno ljubezen. V okolju, kjer je veliko jeze, strahu, pa nažalost tisti, ki niso v strahu, se na en način preslika ta strah tudi v njihovo vodo v telesu in to nam škoduje. Zato pojdite na sprehode, dragi člani društva, družite se z veselimi ljudmi, gledajte čudovite filme, ki so polni dobrih sporočil, humoristične filme si pogledajte, družite se z ljubečimi ljudmi, zato da boste ohranili svoje zdravje, svojo radost, svojo ljubezen in da boste zdravi. Toliko danes od mene, hvala lepa za vašo pozornost.